sestre, vsemogočni Bog je začetek življenja Evangelija poveličal z blagoslavno smrtjo prvega učenca in diakona Štefana. Še mlad je stopil na Kristusovo pot ponižanja in trpljenja, od jaslic in hleva v Betlehemu do križa na Kalvariji. Ko na dan po Božiču slavimo praznik prvega mučenca naše svete vere, ga v teh skupnih prošnjah zaupno prosimo. Najbožična skrivnost Božje ljubezni, ki se je ponižala v jasli in revni, na vrat svetev s pogumom in zaupanjem. Prosimo, da razkrije nas. Naj slovenski narod nikoli ne pozabi Kristusovega nauka. Prosimo, da razkrije nas. Naj naša država napreduje v miru, edinosti in blaginji. Prosimo, da razkrije nas. Naj velikodušna ljubezen svetega diakona, ki ob smrti moli za preganjalce, prežene sovraštvo med družinami in narodi. Prosimo, da razkrije nas. Naj sveti diakon Štefan, ki je bil poln modrosti in svetega duha, prosi za vse bogoslovce, da bi ga v večnosti posnemali. Prosimo, da razkrije nas. Naj zmagoslavna smrt prvega učenca krepi v preizkušnjah vse, ki zaradi vere trpijo zapostavljanje, zastraševanje in ponižanje. Prosimo, da razkrije nas. In še naslednje molitve. Prosimo Gospoda. Prosimo, da razkrije nas. Dragi pomožte nekaj prošenj. Gospod Jezus v občutljivem trenutku pred smrtjo si prosil Teta za edinost med svojimi učenci. Prosimo te, da v svojem svetem duhu slišiš naše prošnje za edinost med kristjani v družinah in narodu. Gospod Jezus, razsvetli nas, da ti bomo resnično želeli trdne edinosti in sprave med kristjani, med nami vsemi v naši domovini. Jezus, ti si vir resnične edinosti. Vsem, ki so se odzvali klicu domovine in so umrli med osamosvojitveno vojno, podeli slavo večnega življenja. Naj se kot kristjani trudimo za blaginjo in zdravo življenje v družbi, pa tudi za kritičnost, kadar se z prefinjeno lažjo oznanjajo neresnica, moralna iskrenost in kultura, ki nasprotuje življenju. Še posebno navdihni mlade, da bodo zavrnili predsodke in zamere starejših generacij in bodo začeli spodbujati svobodno mišljenje, povezane in spravljene družbe. Prosimo te, da se ne bi pritoževali nad neodgovornostjo drugih, ampak bi najprej sami rasli v malih odgovornostih vsakdanjega življenja. Nebeški Oče, postavi si nas v to lepo domovino, da bi izpolnili svoje poslanstvo in bili odprti za življenje. Zato te prosimo, naj tvoj duh zaveje med možmi in ženami, ki nas vodijo, da bodo delovali za pravičnost in razvoj domovine. Sveti Bog, vse te prošnje prinašamo v sveti daritvi na tvoj oltar. Usliši jih in daj, da bomo po zgledu svetega Štefana oznanjali ljubezen vsem bratom in sestram, ker se radovali Božjega kraljestva. To te danes prosimo po Kristusu, našem